Trenutna serija In-Ear slušalk je naletela na podobno oviro kot najnovejši telefoni. Zaradi vse večje standardizirane oblike je prostora za inovacije bolj malo. Podjetja Samsung, Apple in vsezadnje Sony tako vsako leto izdajo novo verzijo svojih slušalk, ki pa same zvočne izkušnje bistveno ne spreminjajo, saj na vsezadnje govorimo o samo nekaj milimetrskih gonilnikih, iz katerih ne boš nikoli iztisnil nekaj, kar bi se lahko primerjalo s tistimi pravimi slušalkami. Dokler ne doživimo kakšnega večjega preboja, podjetja v svoje izdelke raje vgrajujejo razne dodatke, ki vam znajo priti prav pri vsakodnevni izkušnji poslušanja glasbe in nič drugače ni pri Sonyjevih novih slušalkah LinkBuds S. Dobrih slušalkah, ki res da ne dostavijo ničesar revolucionarnega, a so hkrati povsem solidna izbira sveta In-Ear slušalk. LinkBuds S se nahajajo v presenetljivo učinkovitem pakiranju. Za uporabo lahko samo odprete škatlico in vam potegnete postajico, ki znotraj sebe vsebuje dve slušalki. Kar me je pri paketu presenetilo je dejstvo, da lahko zgornji del škatlice enostavno potegnete navzven in spodaj najdemo lepo razporejeno in popredalčkano dokumentacijo skupaj z edinim kablom za napajanje USB-C ter dodatnimi kapicami za slušalke, ki se bodo prilagajale velikosti vašega ušesa. Polnilna postajica je v primerjavi s Samsungovo ponudbo nekoliko višja, na testiranje pa sem prejel elegantno črno izvedenko, ki na sebi nosi malce grobo črno teksturo, ki je kljub temu prijetno na otip. Dobra novica je to, da kljub mojim potnim rokam na površini postajice nisem puščal prstnih odtisov, to pa velja tudi za same slušalke, ki na sebi nosijo enako teksturo. Slušalke LinkBuds S veljajo za ene najbolj lahkih, saj posamično tehta samo 4,8 grama in so zato lahke kot peresce. Za uporabo jih enostavno vtaknemo v svoje ušesa, spodnji del pa moramo rahlo potisniti navznoter. Same slušalke ne vsebujejo nobenega manjšega zatiča, ki bi slušalke pričvrstil v vaše uho, zato je pomembno, da jih potisnete dovolj navznoter, saj lahko drugače ob kakšni telovadbi hitro padejo ven. Ob pravilni ustavitvi na to dobro prenesejo vse sunke in ostanejo pričvrščene, a navaditi se bo treba na nek poln občutek uhlja, saj slušalke skoraj popolnoma zatesnijo ušesni kanal. Izkušnja poslušanega je odlična, a seveda je treba v zakup vzeti vse funkcije, ki so jih sploh zmožne dostaviti In-Ear slušalke. 5 mm gonilniki izdavijo dobre visoke in srednje tone, kar še posebej prav pride pri poslušanju Beatlesov. Zaradi nedavnega dokumentarca o tej legendarni skupini sem zavrtel nekaj njihovih največjih uspešnic in poslušanje Don't Let Me Down je bila odlična izkušnja, ki tudi dobro ujame izjemne vokale Lennona. LinkBuds S nadzorujemo preko posebne aplikacije na telefonu, tam pa lahko prilagodimo tudi razne bližnjice, katere na to sprožimo po tapkanju stranice slušalk. Sony je ceno slušalk poskušal pravičiti še z raznimi dodatki, kot je denimo aktivni preklic zvoka in možnostjo avtomatskega vklopa mikrofona, takoj ko začnemo govoriti. Zato je super, a dušanje zunanjega zvoka žal izpade nekam povprečno, saj slušalke še vedno prepustijo preveč motečih zvokov okolice. LinkBuds S vsebuje zaščito IPX4, kar pomeni, da jih lahko sabo brez skrbi vzamete na telovadbo ali kakšne sprehode in če na njih pade kakšna kaplja dežja, ste lahko brez skrbi, saj se ne bodo poškodovale. Le ne uporabljajte jih pri kakšnih večjih vodnih pustolovščinah, kot je denimo plavanje ali pa tuširanje. Polno napolnjene slušalke zdržijo nekje dobrih 6 ur uporabe in to z vklopljeno možnostjo aktivnega preklica zvoka. Polnilna postajica pa k vsemu skupaj doda še nadaljnjih 20 ur uporabe. To je glede na velikost odličen izkoristek akumulatorja, žal pa se boste morali za polnjenje zanašati samo na USB-C kabel, saj postajica brezžičnega polnjenja ne podpira. Sonyjeve slušalke LinkBuds S se na koncu izkažejo za dobro zvočno izkušnjo, ki pa jo malce skazi visoka cenovna postavka. Zase namreč zahtevajo 200 evrov, za takšno ceno pa bi si želel vsaj brezžičnega polnjenja, kar konkurenca omogoča. So pa to izjemno lahke in udobne slušalke, ki jih lahko res nosite po cel dan in zna se zgoditi, da pozabite, da jih imate sploh v ušesih. To je bilo zaenkrat vse. Veselimo se kot vedno vaših komentarjev in všečkov, seveda se lahko tudi naročite na naš kanal in se vidimo v naslednjem posnetku, ki bo spet opis nekega tehnološkega onegaja. Se vidimo!